Spoštovane državljanke in državljani, za nami je leto zahtevnih nalog in resnih preizkušenj. V tem letu smo praznovali 20. obletnico naše države, pregledali smo naše dosežke, bili smo kritični in hkrati smo se odprli nove poti naprej. Na teh poteh bomo morali reševati številne probleme in dobro uporabiti vse naše zmožnosti. Te pa niso majhne. Imamo potrebna znanja, sposobnosti in dovolj delavnosti. Ohranili smo močan občutek solidarnosti. Znamo sodelovati in priskočiti sočloveku na pomoč. Ponosni smo na vse naše številne prostovoljce, ki tako nesebično pomagajo ljudem v stiski. Sočutje in solidarnost, družbena kohezivnost in domoljubje naj bodo še naprej naše najpomembnejše družbene vrednote. Imamo veliko ljudi s pomembnimi znanji. Imamo podjetja, ki zmagujejo v svetovni konkurenci. Imamo športnike, ki osvajajo medalje. Imamo umetnike, ki navdušujejo povsod po svetu. Ves ta naš kapital je podlaga za to, da zaupamo vase in v naš razvoj. Novo leto pa bomo stopili tudi s pričakovanji. Nedavne predčasne volitve so bile poziv k streznitvi, boljšemu vodenju države in k uspešnejšemu reševanju posledic gospodarske krize. Sedaj je treba preseči strankarske račune in postaviti v ospredje interes države kot celote. Zaslužimo si vlado, ki bo sposobna sprejemati zahtevne odločitve in jih tudi izvajati. Ne sme se zgoditi, da bi volja državljanov izražena na volitvah postala politični plen posameznikov ali strankarskih izsiljevanj. Politične stranke naj se potrudijo, da bomo do nove vlade prišli brez dodatnih zavlačevanj. Naloge, ki jih pred državo postavljata svetovna gospodarska kriza in težave Evropske unije, nas ne bodo čakale. S problemi se je treba soočiti in jih reševati. Potrebujemo vlado, ki bo te naloge kos. To je cilj, ki ga moramo doseči kmalu, na samem začetku novega leta. Verjamem, da smo tega sposobni. Spoštovani, v letu 2012 vam želim veliko zdravja, uspehov, sreče, zadovoljstva in dobre volje za uresničevanje naših skupnih ciljev. Moje misli gredo vsem državljankam in državljanom Slovenije, vsem prebivalcem Slovenije in vsem rojakom, Slovenkam in Slovencem povsod po svetu. Še posebej pa gredo moje dobre želje vsem tistim, ki bodo to noč preživeli na svojih delovnih mestih in vsem na mirovnih misijah v tujini. Srečno!